S tradicionalno slovesnostjo so se v Zgoniku tudi letos spomnili osvoboditve izpod nacifašističnega režima v teh dneh leta 1945. Županja, odborniki in predstavniki društev in organizacij Zgonika so najprej položili vence pred spomenik padlim in se jim tako poklonili. Slovesnost se nato nadaljevala na bližnjem prireditvenem prostoru. V občinski upravi izpostavljajo pomen, ki ga ima konec druge svetovne vojne in osvoboditev še danes. V to smo prepričani, prav zaradi tega gojimo spomin na ljudi, ki so žrtvovali njihova življenja, zato smo lahko mi svobodni. In je tudi pomembno, da gojijo ta spomin tudi naši malčki. Tukaj je več generacij, so otroci, imamo pevske zbore in družine in starejše občane, tako da je ena stvar, ki nas združuje tudi v tem spominu. Slovesnost je uvedlo godbeno društvo Prosek, ki je prisotne pospremilo na prireditveni prostor. Tam je publiko pozdravil Slovenski lovski zbor Dobrdob pod vodstvom dirigentke Anastazije Purič z nekaj partizanskimi napevi. Osrednji govor so organizatorji zaupali slovenski senatorki Tatjani Rojc. Danes so pred nami hudi izzivi, imamo vojno tako rekoč na vratih Evrope in to nas mora navdihovati, to, kar smo prestali kot Primorci, kar je naš vrednostni sistem, kar so naši temelji in na teh temeljih moramo graditi bodočo družbo, zato da bomo pustili drugim tisto, kar smo mi dobili v dar, torej svobodo, demokracijo, boj za socialne pravice. Skratka, svet, v katerem smo lahko sanjali. Senatorka se je v svojem govoru seveda posebej spomnila tudi vseh padlih iz Zgonika in opozorila, da mora biti njihov boj vsem še danes vzgled, saj je prav iz tega boja vzklila tudi Ustava Republike Italije. Na vse to je potrebno pomisliti, je poudarila senatorka, tudi ko stopamo na volišče. Kritizirala je ustavno reformo za neposredno izvolitev premijeja. Na področju krajevne politike pa je pohvalila delo zgoniške občinske uprave. Ob sklepu slovesnosti je najprej nastopil mešani pevski zbor Rdeča zvezda iz Staleža pod vodstvom Rada Miliča, ki je publiki postregel z dvema pesmima. Na vrsto so nato prišli otroci domače osnovne šole Lojzeta Kokorovca Gorazda 1. maja 1945, ki so se tudi predstavili s pevskim programom. Večer so nato skupno sklenili vsi nastopajoči s pesmijo Ostala Primorska.